ali te skrbi, kaj si bodo drugi mislili o tebi, če boš potrebovala psihološko pomoč. Fora je, da jaz imam problem, ki ga hočem jaz razrešiti in delam to zase. Ne moreš ti prijeti do sebe in ki pač si hoče pomagati, ti se začeti smejati. To pomeni, da tudi ti rabiš pomoč, sam da si in denajo pač in nočeš iskati. Jaz iskreno sem ponosna, ko sem si sama zrihtala psihiatra, tudi to. Sem bila tako jaz, brez mojih staršev, brez vsega, sama se zrihtala vse ono sram in živčnost, sam šlo, ker sem pač vedela, da delam to zase in tega pač ni sram. Všeč mi je, kako govorijo o tem, o pomoči, o tem, kako si jo najdeti, kako pristopiti, kako pač prepoznati neke stiske in in iskati tudi pač načine, kako jih premagati. Zelo, zelo mi je všeč. V bistvu, da iščejo ene take zdrave načine, kako se soočiti s svojimi čustvi in doživljanjem. Predvsem pa, da to ni več tabuizirano. No. To sem zdaj pač prvič nekako res opazil, ker so tako odprto o tem govorili, do zdaj nisem začutil.